Oj, evo, danes bomo delali pa meni najljubši poletni sendviček oziroma pečen kruhek oziroma kaj pa jaz vem, kako se to imenuje, ampak poletno. En ta top. Pravili bomo pa orehov kruh, skuto, breskev, limeto, pistacijo, rukolo, pa na koncu bomo dodali solni cvet za finito. Faza 1. Kruh popečeš na rebrasti ponvi, pa malo olivnega olja daš čez. Res težka. Faza 2. Dodaš skuto, noter stisneš krhlje limete, skute daš 1-2 žlice in pa potem naribaš limetino lupino. To zmešamo pa namažemo na kruh. Faza 3. Dodamo breskve, čez damo rukolo, čez damo narezano baziliko, sol pa poper. Kaj nazaj dam. Faza 4, 5, ne vem, pistacije. Moja najljubša faza ham. Evo, zadnja faza, pa se to združi v ustih. The best. Je noro. Res je noro. Probite. Ko pridejo obiski k zvečerniki, da si naredite, ful dobro. Naredite. Naročite se pa lajte, da pošerite.